Kako veš, da se poletje bliža k koncu? Ja, spet so na vrsti kakšne predstavitve, spet bomo imeli malo več dela, malo večkrat se bomo videli in danes smo že tukaj, na Fordovi predstavitvi kar dveh modelov. Tole na moji levi strani je prenovljena Puma, desno pa prenovljena Kuga. Zdaj pa ti kar takoj povej, kjera ti je bolj všeč? Jaz sem bolj za Kugo, priznam. Tudi jaz, kaj je malo večja, čeprav tudi Puma, sploh notranjost, ampak do tja pridemo malo kasneje. Tako recimo, tale Puma je cute. Kuha je pa huda. Meni je bila že prejšnja, se pravi pred osvežitvijo imela ful dobra, zdaj je pa še prava bombica. Zdaj, najprej moramo sigurno pogledati, kako so jo osvežili na zunaj. Prva stvar, tale spreden konc, je zdaj kar precej osvežen, dobil je ene par kozmetičnih dodatkov, pa njegov LED podpis je zdaj res hud. Z matričnimi žarometi pride tudi tale sredinski LED bar, ki se razprostira čez celoten pokrov, pa tudi tele spodnji deli v kromu so novi, pa nasploh tudi izgled samih luči, pa spredne maske, pa tudi tale Fordov logo je zdaj še večji. Na zadnjem delu je to še vedno čist prepoznavna Kuga, so pa zdaj paketi opreme takole. Začne se s titanijumom, ki je že kar lepo založen, pol imamo pa ta športno izvedenko ST-Line, pa ST-Line X, X pri Fordu pomeni, da je še malo bolj naložena z oprema, malo bolj premijska. Potem pa še Active in pa Active X, Active je pa una, ki ima plastične obrobe pri strani in je malo bolj terensko zmogljiva. Ni pa tale prenovljena Kuga terensko zmogljiva samo na izgled. Nov je tudi hibridni sklop, ki je zdaj na voljo tudi štirikolesnim pogonom, se pravi, dizel ni več v ponudbi, imamo pa na voljo zato hibrida, plug-in hibrida in pa še vedno bencinskega EcoBoosta. Še najmanj očitna je tale prenova v notranjosti, po zgledu Focusa so dodali tale malo večji vmesnik na sredino, meni res super zgleda, pa tudi kakšna nova grafika, novi fini materiali, tudi tele vzorci na sedežih par tele ST-Line, ki so zelo fini, delno usnje, ampak kaj bolj podrobno bomo pa pogledali, kaj dobiva na test. Zdaj pa Primož. Pri Kugi je bila tale sprememba na zunanjosti kar precej opazna, medtem ko pri Pumi ni tukaj so res pač osvežili, malo da ima bolj taka, malo mlajš, malo novejš. In pri sprednjem delu, ja, takrat Kuga je tudi Puma dobila matrične LED žaromete in pač jaz verjamem, da tu po noči je taka res ta prava igrca, ko uživaš v vožnji. Tale je sicer v paketu Titanium, imaš pa še ST-Line pa ST-Line X. Tudi zadej so taki malo lažji kozmetični popravki in zdaj, če se jih malo dotaknemo samih pogonskih agregatov, tukaj je na voljo bencinski 1.0 EcoBoost motor, ki ima 125 konjev ali pa 155 konjev. So nama pa zaupali, da je prihaja tudi lihma bolj našpičena ST-ka. Sicer tale Puma ST ne bo zdaj taka, ki smo bili navajni do zdaj, da bo imela 200 plus konjev, ampak še zmeri bo malo bolj dinamična, se bo šlo lahko lihma bolj zapodil čez ovinke, ampak zdaj, če gremo pa v notranjost, tukaj se pa skriva bistvena sprememba. Evo, notranjost je pa tista, ki te pač res osupne in naredi tist wow faktor. Že tale volan, ki ima take malo bolj ohlate oblike, je res zanimiv. Všeč mi je zaradi tega, ker pač tukaj ful dobro vidiš na tale voznikov multimedijski oziroma digitalni zaslon, pa še desno imaš tale centralni multimedijski, se pravi tale ta večji, ki je v bistvu kdaj ne mala televizija, tako da ta sprememba je Pumi ful dobro naredila, se pa ponaša Sync 4 sistemom, ki je dvakrat bolj zmogljiv kot predhodnik. Puma je sicer v osnovi na voljo 6-stopenskim ročnim menjalnikom, imate pa tudi 7-stopenski avtomatski menjalnik, ki ga ima tale. Mi je pa malo zanimivo, da zakaj recimo niso v bistvu uporabili ostale te prestavne ročice, ki so pa zdaj recimo kuhajmo ti skruhec in pač bi mogoče bil tak lep dodatek in bi bilo tukaj še mogoče lih malo več prostora, ampak nič hudega, lih tako pravlja svoja naloga in je res se fajn predstavlja in res se fajn voz. Preden zaključa, moram obvezno pokazati tole Kugino anteno, ki je zdaj kar double shark in ne vem sicer kakšno funkcijo ima, ampak res zgleda, wow. Tam je lahko mogoče kar en par smučk zataknil vmes, pa sem še spredi rabo eno pa malo. A pa te kaške sploh. A pa te kaške, evo, vidiš. Še kakšen fun fact o teh dveh avtih? Ja, v bistvu oba modela sta na voljo v šestih barvnih odtenkih. Mene je v bistvu fasciniral tale Kugin, kaj je ta Kugina barva brez doplačila, tista zelena, pač meni je res huda. Ja, jaz sem jih že par videl na cesti in na kamionih, ki jih vozijo in wow. Jaz mislim, da se bo kar oprijela, pa še en tak fun fact glede Kuge, v bistvu je zelo fajn tudi kot vlečno vozilo, zaradi tega, ker mogoče mislim, da veliko prikolce stežo do 2100 kg. Zdaj upam, da sem zadel te številke, ampak to se mi zdi kar impresivno za tak avto. Ja, se je SUV in tudi bi zmohol, ampak predstavljajte si hibridni sklop, štirikolesni pogon, to je ta prava izbira. Ja, v zadnjih cajtih je v bistvu ta vlečna sila ratala kar problem, sploh zaradi pač menjav raznih agregatov, zdaj, ko smo brali v elektrifikaciji, je tega ful manj. Pa še nekaj bi povedal, v bistvu v Kugi oziroma če imaš Kugo in prikolico, lahko ti v bistvu v samem sistemu vnešeš mere svojega vozila oziroma mere tudi prikolice in pol ti v bistvu navigacija predlaga,
Kira pot bi bila zate najbolj optimalna do nekih tistih ostrih klok? Pameten sistem. To je pa kar pametno, ko smo videli. Že kar nekaj v njih videl, ko se je kdo kam zaklukal, ja, ko še ja. Novink. Puma pa ob enem ostaje še zmeraj en tak, vsaj po mojem mnenju, en tak butičen, mejhen mestni križanc. In se mi zdi, da tudi zdaj s personalizacijo barov, z opremo, s platišči, jo res lahko narediš tako posebno svojo, da bo v mesto izstopala. Pa seveda tudi za take aktivne ostaja tak malo dvignen terenček. Pa mislim, da ni nobenega doma, da je pač enolitrski ekobusto in motori so vrhunski. Mislim, da zdaj sva jih pa že tok cajta prevozila in tok različnih kombinacij sprobala, tudi tele z blagim hibridnim sistemom. Poraba fajn, avto se dobro pele, moči ima dovolj. In tale sem blagi hibrid. No, ja, vidiš. Tako da to je to. Za predstavitev je to dovolj, da se pa že veseliva, da dobiva na test. Še prej, preden zaključva, ajde, za vse tiste, ki ste počakali do konca, bo pa zdaj pokazala še nekaj bolj zanimivega. Primož, povej mi, kaj se skriva na travi levo od tebe? En nov Mustang. O, glej to. Prav z te strani pokazati, da ga res sonce lepo posije. Prid sem, pokaž. Kakšna huda barva, taka temno modra z oranžnimi flejki noter. Zdaj, tele feltne so hude, pa tukaj imamo isto vijolične pa modre zavore, Brembo, itak. Sicer je zdaj zaklinjeno, ampak tele so tudi noter karoti, modro usnje, črna alkantara se mi zdi. Pač, več kaj pogledati, ga zdaj na žalost ne moramo, ampak ti smo, tudi tele rori so ostali res gromozanski, tako cela pest gre še zmeri noter, brez problema, sicer ni nič umazana, kar pomeni, da ga še noben ni oran gvozda, ampak če bi dobila zdajle ključ, bi lahko to hitro spremenili. To je to od današnje predstavitve, pa se vidimo v naslednjem.